V Obalno-kraški regiji je po popisu prebivalca iz leta 2002 kar 11,3 odstotkov državljanov, ki izhajajo iz držav bivše skupne države. Danes bomo poskušali osvetliti, kakšni so rezultati tega delovanja, kaj kažejo podatki znanstvenih raziskav in analiz in predvsem po kolikšni meri mladi pripadniki omejenih manjšin aktivno sodelujejo in sooblikujejo delovanje teh organizacij in lokalno okolje, kateremu pripadajo. Evropa je sprejemala tujost in tujce samo do tiste mere, ko jim je to ustrezalo in to zaradi ekonomskega vidika, ne? Spoštovanje kulturnih pravic je šlo zraven, kot neka modna muha. Ne? Ko je prišlo do krize, do ekonomske krize, se je najprej pozabilo, bi rekla, na te sekundarne kulturne pravice. Aktivna participacija manjšin v vsakem družbenem okolju je nek lakmusov papir, ki pripoveduje o tem, koliko samozavestne so manjšine na eni strani, in koliko te samozavesti jim večina pravzaprav dovoljuje. V Sloveniji od društva študentov Škendija v 70-ih letih ni obstajalo potem nobeno društvo študentov več. Pred nekaj parimi meseci smo ustanovili društvo albanskih študentov Slovenije, to pa zdaj trenutno šteje, mislim, da nekaj več kot 100 članov, nekje 103 člani smo trenutno. Hrvaška društva se spopadajo s problemom staranja. So stara društva. Mladih članov je malo in kdo bo potem ta društva prevzel, kdo bo zastopal recimo pravice hrvaške narodne skupnosti v Sloveniji. Mislim, da je predvsem v teh, se pravi, v začetnih obdobjih, ne vem, osnovna šola adolescenta, je potem nekako, mislim, da nekateri skušajo zatreti v bistvu to nacionalno pripadnost. Ne? Medtem, ko potem pač, ko si že recimo študent, pa mislim, da se nekako osvobodiš, ne nujno, ne? Ampak predvsem mislim, da se tudi sama se zdaj bolje počutim, ne? Kot Albanka, ne? In se lahko tudi predstavim kot Albanka in sem ponosna na mojo narodno pripadnost. Kjerkoli se pojavljam in govorijo o tej integraciji, pa gledam. Zakaj bi mene nekdo moral integrirati? Jaz sem tukaj rojena. Sem del Slovenije, se tudi jaz počutim pol Slovenka. Ne? In to mlade zanima. V bistvu, kako pripomoč k družbi, da bi bila ta boljša? Politično aktivni nismo, do sedaj sploh bili, s tem, da se tukaj tudi pri nas malo spreminja, ker smatramo, da brez tega niti teh osnovnih, bi rekel, pravic ne bomo dosegli. Nevladni sektor bo moral stopiti skupaj v nek večji konzorci, kjer bo lahko v bistvu skupnost delovala z vzgojno-izobraževalnimi institucijami.